Delež dojenih otrok ob odpustu iz porodnišnic je zelo velik, nato pa začne upadati. Podatki kažejo, da že pri 3 mesecih otrokove starosti se kar 1/3 otrok izključno hrani samo s prilagojenimi mlečnimi formulami. Razlogi, zakaj mamice ne dojijo, so različni. Nekatere mamice pač mislijo, da njihovo mleko ni dovolj močno, to so pač njihove izjave. Nekatere se morda ne potrudijo dovolj, nekatere imajo druge težave. Nekatere mamice pa mleka nimajo, a zato niso nič manj skrbne in ljubeče. Dojenje je sicer najbolj idealen način prehranjevanja novorojenčka in dojenčka. Mamice naj otroke samo s svojim mlekom hranijo do 6. meseca starosti, nato pa jim dodajo še ustrezno mešano prehrano. V bistvu je mleko, ki ga dobi od mamice, idealne sestave, se pravi, sestava in pa tudi količina je prilagojena otrokovim potrebam. Sestava se tudi med samim dojenjem spreminja, se pravi, na začetku je mleko bolj tekoče, vodeno, da se otrok odžeja, kasneje pa vsebuje več maščob, da še na nek način poteši otrokovo lakoto. V Novomeškem zavodu za zdravstveno varstvo so izdali zloženko z vsemi kontakti patronažnih sester z Dolenjske, Bele krajine in Posavja, na katere se lahko mamice obrnejo po pomoč. Zloženka je na voljo v porodnišnicah in šolah za bodoče starše.